Kar se tiče tehnično gledano, meni pod nanos ena proga, ko mi je daleč najbolj všeč. Proga v pod nanosu je izjemno dobra. To je zasigurno odlično, je pa tudi, jo je treba pa naštudirati, ne, tisto progo, da boš pa dvakrat odpeljati, ni nič. To, ko bomo peljali, če bomo, dvakrat, trikrat dirko, ko ti ostane v spominu, ker tam ne dovolji kiksov. Ne, ne boš kakšno skuhal, ampak ni času. Ko z enega priletiš na robe, pa tri ovinke popravljaš in so sekunde, niti ne veš kje. Zaradi tega, ker je dejansko zelo hitra, ampak nobene ravnine nima in dejansko se sam iz hitrega ovinka v hitro ovink prelagaš. Pod nanos meni osebno ena najboljša, no. Kar lahko potrdim, no, najboljša, no. In to, kar delaš pred vsemi. Ker je zelo hitra, asfalt je dober, tekoča. Tudi zaradi tega, ker ni šikan, ker je hitra, ker je, govorim iz svojega zornega kota, pisana na kožo našim bolidom, formulam, prototipom. Dobra asfaltna podlaga je in res se veselim te dirke. Proga je hitra, taka tehnična, velike ovinkov. Je hitra, sam ni ravnic takih, kukor, da bi konji prišli do izraza. In dejansko bo še pokazati ta velike mošnje tam, da je čas ta pravi. Mislim, da ima izjemno dobro perspektivo in upam, da bo ostala še za dolgo časa v koledarju.